Tim Geiser je na Finskem osvojil naslov svetovnega prvaka v motokrosu v razredu MXGP. To pa je na to potrdil še zmago na dirki za veliko nagrado Charente Maritime. Na Vranskem je potekala četrta preizkušnja državnega prvenstva Slovenije v trialu. Na poligonu AMZS centra varne vožnje, ki je prav tako na Vranskem, so se četrtič v sezoni za točke državnega prvenstva merili voznice in vozniki minimota, minigepeja in skuterjev. Reprezentanca Slovenije je sodelovala na evropskem prvenstvu v motokrosu, ki je potekalo v Vantaju na Finskem. Na veličastnem sprejemu v čast svetovnega prvaka v motokrosu Tima Geiserja v Mariboru številna množica navijačev. Šestnajsta preizkušnja svetovnega prvenstva motokrosistov je bila na Finskem. Tim Geiser si je v sobotnih kvalifikacijah pripravil solidno izhodišče za nedeljski vožnji. Na ozki progi ni pretirano tvegal in je zasedel šesto mesto. V prvo vožnjo se je podal z jasno začrtanim ciljem. Izogibati se težavam in kontrolirati praktično edinega še nevarnega tekmeca v boju za naslov svetovnega prvaka Jeremija Zevarja. Po tretjem mestu na prvi merilni točki je nadaljeval previdno in premišljeno. S tekočo vožnjo, v kateri si za razliko od konkurentov ni privoščil napak, pa je v cilj pripeljal na šestem mestu. Zmagal je Brian Bogers. V drugo vožnjo je Geiser štartal dokaj zadržano. Zavedal se je, kaj prinaša in kaj mora storiti, da si pribori prestižno zlato številko za zadnji dve dirki sezone. Sledil je navodilom ekipe iz boksov in v drugem delu vožnje dvignil tempo, kar mu je v cilju prineslo sedmo mesto. To je pomenilo, da je naslov svetovnega prvaka njegov. Res sem brez besed, res sem zelo vesel. Osvojiti enkrat naslov svetovnega prvaka so bile moje sanje in zdaj biti petkrat, praktično se še ne zavedam, kaj nam je uspelo. Zmagal je sicer Glenn Koldenhof, ki je tudi dobil dirko. Glavno slavje na zmagovalnem odru in pod njim pa je sledilo ob podelitvi zlate številke za svetovnega prvaka razreda MXGP. Zelo sem vesel, rad bi se zahvalil celotni ekipi HRC, trdo smo delali vsem okoli, ki so mi pomagali, moji punci, vsem navijačom doma, tudi navijačom, ki so sem prišli iz Slovenije. Teda hvala vam, res je za nami ena vrhunska sezona in upam, da jih bo še več takih. V razredu MX2 se Jan Pancer ni spoprijateljil s progo na Finskem do te mere, da bi lahko računal na vrhunski izid. V kvalifikacijah si je privozil deseto mesto, kar je bil povsem soliden rezultat. V nedeljo se je v prvo vožnjo podal zelo odločno in je prvo merilno točko prevozil na devetem mestu. Težka proga, ki ji organizatorji niso namenjali prav veliko pozornosti, je bila posejana s celo vrsto pasti, ki Pancerju niso ustrezale. V cilj prve vožnje, ki jo je dobil Jago Gerc, je pripeljal na 12. mestu. Druge vožnje se je Pancer lotil podobno kot prve. Iz prvega zavoja je pripeljal na 11. mestu, nato pa je nadaljeval zelo zbrano, ter si ni privoščil večjih napak. Na koncu je v cilj pripeljal na 10. mestu. Zmago v drugi vožnji in s tem tudi na dirki si je privozil Tom Vial. Pancer pa je skupno na veliki nagradi Finske pristal na 11. mestu. Euroton, uradni dobavitelj pneumatik Nexan. Nexan odslej na voljo v vseh poslovalnicah Euroton in na euroton.si. Z dostavo na dom. Euroton. 17. dirko svetovnega prvenstva v motokrosu je gostil Saint-Jean d'Angély. Tim Geiser je v Francijo prišel v vlogi novega svetovnega prvaka razreda MXGP.
V sobotnih kvalifikacijah je vozil sproščeno in brez pritiska, kar mu je prineslo drugo mesto in lepo izhodišče za nedeljski vožnji. Prve se je lotil zelo odločno. Na prvo kontrolno točko je pripeljal na tretjem mestu in na to nadaljeval zelo tekoče ter zbrano. Romain Fever je pod Gajserjevim pritiskom klonil v petem krogu. Vodilni Jeremy Zever pa je vozil brez napak. Gajser se mu je sicer močno približal, a je v cilj pripeljal tik za njim na drugem mestu. V drugi vožnji se je novi svetovni prvak zelo dobro zavedal, kaj mora storiti, če želi zmago na dirki. Zelo sem zadovoljen, dobra vožnja. Štart mi je najboljše uspel, bil sem na petem mestu. Potem sem se kar mučil z Febrejem pa Renaultom. Ko mi je uspelo njo prehitati, sem takoj preključil prvima dvema. Potem smo zares skozi vozili do konca, do zadnjega kroga, en za drugim, čisto skupaj. Potem je uspelo narediti dva zelo lepa pasa in zmaga tekmo, tako da sem zelo vesel. Slovenski motokros šampion je devetič v sezoni stal na najvišji stopnički na odru za zmagovalce. Rad bi se zahvalil celotni ekipi, vsem okoli mene in vsem navijačem. Hvala vam. V razredu MX2 je Jan Pancer s sobotnimi kvalifikacijami opravil solidno. Osvojil je namreč deveto mesto, kar mu je odpiralo dober štartni položaj v nedeljskih vožnjah za točke. S prvo vožnjo je začel agresivno in napadalno, a se mu je kmalu po štartu v prvem sektorju prvega kroga primerila napaka. To je pomenilo, da ga je zopet čakalo težko delo. Iz ozadja se je uspel do cilja prebiti na 11. mesto. Prvi je sicer ciljno črto prečkal Thibaut Benison. Druge vožnje Pancer ni začel najbolje in znova se je iz ozadja prebijal proti višjim mestom. V devetem krogu je bil deseti, nato pa je zaradi tehnične okvare odstopil. Ciljno črto je v drugo prvi prečkal Tom Vial, ki je tudi dobil dirko in v skupnem seštevku za vodilnim Jagom Gercom pred zadnjo preizkušnjo sezone zaostaja le še dve točki. Pancer je skupno zasedel 14. mesto, v skupnem seštevku pa je zdaj 11. z 257 točkami. Eno članstvo za vse. Za vse družinske člane in za različna prevozna sredstva. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. Idilično okolje na Vranskem je gostilo četrto dirko sezone za točke državnega prvenstva v trialu. Preizkušnjo so organizirali člani AMD Lukovica, ki so bili pripravljeni tudi na dež. Glede na to, da smo že sami pričakovali in upoštevali vremensko napoved, smo pri pripravi proge pripravili pet sekcij, katere naj bi se prevozilo v petih krogih. Vreme pa je vse bolj porahajalo, kot smo mislili, zato smo skrajšali za en krog in zadevo smo speljali do konca, tako kot smo predvidevali. V najzahtevnejši rdeči kategoriji T1 je Severin Sajevec vnovič demonstriral izvrstno pripravljenost. V bistvu je so bile sekcije zelo lahke, ker je bilo pač predvideno slabše vreme že prej. Tako da sem imel v bistvu sam eno smolo z ugasenim motorjem, vsi ostali krogi so bili pa perfekta. Z rdečo sekcijo se je spopadel tudi hrvaški voznik Silvester Pavlović, ki je zasedel drugo mesto. Modra kategorija T2 je prinesla zelo zanimive boje za mesta na zmagovalnem odru. Najbolj zbran je bil tokrat prekaljeni Kyle Milne. I had the ride super smooth because I had a little injury 10 days ago. So I just kind of my first lap I tried it out and then I felt really good. I just rode like nice and easy and so I'm surprised. Na drugem mestu je tokrat pristal zmagovalec uvodne preizkušnje sezone iz Kočevja, hrvaški voznik Vedran Kukurin. Sekcije so bile izgledale su lako, ali pošto nisam pobjedio, onda ne mogu reći da su bile lake, tako da znači da su bile dobre. Dež je bil faktor, ki ga ni bilo moć spregledati. Kad je počela pada kiša, mada sve je zanimljivo. Bilo je previše padova, ali na kraju se to nije ni bodovalo, tako da u biti
sve što sam loše napravio, sam napravio prije kiše. Tretji u modri kategoriji pa je bio najboljši na prejšnji preizkušnji, ki je bila u Lukovici, Luka Ožbolt. U rumeni kategoriji T3 je Lauro Setnikar dobro unaučil poletni trening ter veliko število ur na trial motociklu. Vse sekcije je odpeljal izvrstno. Zmage nisem ravno pričakoval, ker sem mislil, da bo v tem zelo mastno, ker je padel dež, ampak sem končal tekmo glih, ko se je dež začel. Drugi je bil Mirko Mežek, ki je bil zadovoljen z opravljenim. Danes je bil kar v redu, vse pa pozna, da smo imeli nekaj daljši premor čez poletje, tako smo lahko malo trenirali, nekaj več, pa je kar v redu šlo. Tretji je bil Darko Čater. Prvi trije so z vsemi sekcijami opravili brez napak, a mladi Setnikar je prvi končal tekmovanje, kar mu je prineslo zmago. V beli kategoriji T4 je najbolje s petimi postavljenimi sekcijami opravil Stane Pančur, ki je v prvih dveh krogih vse ovire premagal brez napak, čeprav je šele drugič nastopil na dirki državnega prvenstva. Sigurno pridem v Idrijo, bom se vpisal v rumeno kategorijo. Drugo mesto je zasedel mladi Svit Sajevec, ki je v poletnem premoru prav tako veliko treniral in lepo napredoval v znanju. Ženske so se prav tako pogumno spopadle s postavljenimi ovirami na sekcijah. Najboljša je bila Ines Pezič Pregrad. Postavitev je bila v bistvu v redu. Potem, ko so se sekcije namočile, je pa začelo kar precej drseti, predvsem je bilo najtežje potem preko te velikih traktorskih pneumatik zapeljati. Zame je bilo to zdaj prvo tekmovanje na rumenih sekcijah, tako da sem zadovoljna. Drugo mesto je pripadlo hrvaški predstavnici Martini Cvitković. Tretjega pa se je veselila debitantka na trial dirkah državnega prvenstva Slovenije, Nina Mežek. Brezskrbni tudi na pedalih. Pravi prijatelj pomaga tudi kolesarjem. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. AMZS Center varne vožnje na Vranskem je bil prizorišče četrte preizkušnje državnega prvenstva v mini cestno-hitrostnem motociklizmu, ki so jo pripravili člani AMD Domžale. V razredu Mini Moto Open sta se za prvo mesto borila Jan Poropat in Tadej Maver Guštin. Uspešnejši je bil tokrat mladi član društva iz Divače. Čeprav sem imel tri zaporedne dirke, malo smole, smo zdaj zmagali in vse se zahvaljujem mojemu timu in kljub temu, da sem imel probleme s klopko. Težava s klopko ga očitno ni pretirano ovirala. Ovira je trajala v bistvu celo dirko in nisem moral vpeljati čisto do konca. Vse je pa nekako dano. Tretje mesto na zmagovalnem odru pa si je privozil Andraž Osenk Drčar. Razred Mini GP je poskrbel že za napete kvalifikacije, saj so se v eni sami sekundi znašli kar trije vozniki. V obeh vožnjah je šlo zato na nož. Obakrat pa je v finišu prvi ciljno črto prečkal Nejo Habjan. Dirka je bila zelo dobra, konkurenca je bila tudi huda, ampak na motorju sem se počutil zelo dober in to. Odločale so tisočinke. Drugo mesto je pripadlo Tijanu Krševanu, tretje pa po ogorčenem boju z Enejem Krševanom, predvsem v drugi vožnji Tristanu Rupeliju. Med skuteristi je bil v vlogi favorita Klemen Švara, ki je bil najhitrejši že v kvalifikacijah. A v prvi vožnji so ga zaustavile tehnične težave, kar je bila voda na mlin Andreju Zaloviču Filipiču, ki je prvi prečkal ciljno črto. V drugo je Švara postavil stvari na svoje mesto, a zmagovalnega odra vseeno ni videl. Skupne zmage se je veselil Zalovič Filipič. Na mestih 2 in 3 pa sta bila hrvaška predstavnika Nataniel Galant in Marin Dilenardo. Nik Podpečan Vehovec je v razredu Minimoto Otroci 1 podaljšal niz nepremagljivosti na dirkah domačega prvenstva. A tokrat se je moral za zmagi v obeh vožnjah pošteno potruditi.
Današnja dirka je bila ful dobra, sam je bila pa zelo težka. Zaradi tega, ker mi ni šlo glih najbolj. V prvi vožnji mu je za vrat dihal Jakob Štiftar, v drugi pa David Štilec. Pač vse sta bila za mano, sam jaz sem pol pognal naprej. Na odru za zmagovalce sta bila ob Podpečanu Vehovcu še Štiftar na drugem mestu in Liam Ostrožnik na tretjem. V starejši kategoriji Minimoto Otroci 2 je bil najhitrejši Nejc Petrič, ki je z veliko prednostjo dobil obe vožnji. Cel vikend smo se zelo trudili, zahvaljujem se mojemu timu. Vesel sem, da sem spet prvi in upam, da tudi tako vrtojbi. Za drugo mesto smo videli bratski obračun Tima in Taja Komela. Obakrat ga je dobil mlajši Tim, ki je na zmagovalnem odru stal na drugem mestu, Taj pa na tretjem. V pokalnem tekmovanju v Supermotu je prvo vožnjo suvereno dobil Samo Murovec, a v drugi je njegovo napako na štartu dobro izkoristil Fabrizio Valenta in prišel do pomembne zmage, ki mu je prinesla tudi vrh zmagovalnih stopničk. Drugi je bil Murovec, tretji pa hrvaški voznik Tonko Tulič. V spremljevalnem programu je bila na Vranskem tudi preizkušnja za točke prvenstva Alpe Adria v razredu Mini GP. Zelo dobro se je odrezal Tijan Krševan, ki je z dvema drugima mestoma zasedel tudi skupno drugo mesto. Zmage pa se je veselil Čeh Roman Durdis, sicer najhitrejši v obeh vožnjah na Vranskem, medtem ko je bil skupno tretji Poljak Jakub Stankijevič. Da nisi sam, ugotoviš šele takrat, ko ti nekdo v pravem trenutku priskoči na pomoč. V zavarovalnici Sava razvijamo sodobne rešitve, s katerimi smo z vami vedno v pravem trenutku. Storitev Zdravnik na daljavo vam omogoča hiter dostop do zdravnika s klicem ali videoklicem, kadarkoli ga potrebujete. Zavarovalnica Sava. Nikoli sami. Vanta na Finskem je bila prizorišče mladinskega svetovnega prvenstva v motokrosu. Slovenijo je pod vodstvom selektorja Aleša Zajca zastopala peterica voznikov. Jaka Peklaj in Žan Oven sta tekmovala v razredu MX-125, Miha Vrh v razredu MX-85, mlada Taj Vidovič in Aleks Novak pa v najšipkejšem razredu MX-65. Na mehki progi iz Mivke sta se skozi kvalifikacije prebila le Vidovič in Novak. Na koncu je bil boljši Vidovič, ki je skupno osvojil 33. mesto. Novak pa je po odstopu v drugi vožnji žal ostal brez uvrstitve. Avtomoto zveza Slovenije je v Mariboru pripravila novinarsko konferenco in nato še sprejem Tima Gajserja za njegove zveste navijače. Na novinarski konferenci je slovenski motokros šampion dobro razpoložen v družbi predsednika AMZS Andreja Brgleza odgovarjal na vprašanja. Konferenca v MGP je res veliko. Vemo pač koliko truda, koliko puzlo, koliko vsega se mora sestaviti, da ti rata takšna vrhunska sezona. Ozeru se je tudi že naprej. Vsako leto ima se več in vsi so lačni, bom rekel, vsi si želimo zmagati. Sigurno glavni konkurent na sledo leto bo, ko se vrne zdravo Jeffrey Hellings. Tako se je ogrel za tisto, kar je potem sledilo na Trgu svobode, kjer je pisana množica njegovih privržencev in navijačev ustvarila atmosfero, kakršne smo vajeni na dirkah svetovnega prvenstva. Sem se osvetovnega prvaka, vedno je bilo nekaj posebnega, tako da sem trudil, da še se večkrat tukaj srečam. No? Petkratni svetovni prvak je užival v imenitnem vzdušju in vsem, ki so želeli njegov podpis ali skupno sliko, tudi ustregal. Vzel si je veliko časa za navijače, ki so bili navdušeni, in številnim bo srečanje s Timom Gajserjem zavedno ostalo zapisano v spominu.
V soboto, 3. septembra, bo na radizelski progi 5. preizkušnja državnega prvenstva Slovenije v motokrosu. V nedeljo, 4. septembra, bo zelo živahno na dirkališču v Brnu na Češkem. 5. v sezoni se bodo za točke državnega prvenstva merili cestno-hitrostni motociklisti.